Pozdravljeni v tokratni temi tedna. V zadnjem obdobju, še posebej pa po covidu, strokovnjaki opažajo vse več zasvojenosti z videoigrami. Na splošno je digitalna doba in napredna tehnologija poskrbela za to, da je vse več mladih raje za telefoni in računalniki, kot pa na zunanjih igriščih in na druženju s prijatelji. V ta namen smo z ekipo Megafona obiskali organizacijo Logout, ki se s preprečitvijo in zdravljenjem zasvojenosti ukvarja na vsakodnevni bazi. Poglejmo. Logout je organizacija, kjer nudijo podporo in pomoč otrokom, mladostnikom in odraslim, ki so se znašli v stiski zaradi prekomerne zasvojenosti z digitalnimi napravami oziroma so žrtve spletnega nasilja ali pa tveganih spletnih aktivnosti. Kako bi opredelili zasvojenost z videoigricami, kje je tista meja, razlika med strastjo do igranja in dejansko zasvojenostjo? Ja, strastnih igralcev je kar nekaj, tudi starostno, tudi nad 30, 40, 50, tudi moja generacija. Ampak razlika med strastjo in zasvojenostjo je pravzaprav v tem, da pri zasvojenosti začnejo ključna življenjska področja trpeti, zmanjkuje nam časa, začnemo se v bistvu umikati vedno več v te svetove, in dostikrat je v ozadju so neki razlogi, ki nas pravzaprav z vedno več daljšega časa nekje obdržijo v teh svetovih. To je na kratko, kar je. Kakšni so te glavni razlogi, da nekdo zapade v zasvojenost? Zdaj, mi govorimo o sprožilcih nezadovoljstva na več področjih. Se pravi, občutek neuspeha, bodi si v šoli, v nekem delovnem okolju, karieri, nezadovoljstvo z odnosi z bližnjimi, osamljenost. Potem lahko so tudi kakšne travmatične izkušnje, pogosto pri mlajših opažamo, da se lahko nek mladostnik začne umikati v te svetove, ker so, bodi se starši ločujejo ali pa so neurejeni neki odnosi doma, ali pa doživljajo neuspehe, recimo v šoli, niso sprejeti, so socialno izključeni, ali pa mogoče so malo bolj introvertirani in se bolj znajdejo v teh svetovih v spletu, kot pa v situacijah v živo. Kakšne so številke za Slovenijo? Je tega vsako leto več, tega manj? Kako je to? Zdaj v Sloveniji nimamo kakšne zelo natančne, pa tudi neke sveže raziskave. Ocenjuje se, da je med mladoletniki nekje tvegano oziroma celo že zasvojenih nekje 10% populacije. Zdaj opažamo pa, da se pojavljajo nove oblike. Mi delamo veliko tudi zasvojenosti z socialnimi omrežji in pa nove oblike, ki so povezane z uporabo teh klepetalnih robotov umetne inteligence in pa seveda tudi zasvojenost z trgovanjem s kriptovalutami, z spletnimi igrami na srečo. Tako da tu je po naši oceni je vedno več in kar je najbolj žalostno je to, da vedno mlajši že kažejo znake zasvojenosti. Katera starostna recimo generacija je najbolj zasvojena? Zdaj tako povprečje, najbolj zastopana starostno je generacija tam nekje od 12 do nekje 17. Opažamo pa resnično, da je vedno več, vedno mlajših, tudi do 6 let že in še mlajših. So to pretežno fantje? Zdaj, do nekdaj je veljalo, da so videoigre bolj v domeni fantov, ampak neko svetovno povprečje govori o tem, da je nekje 56% fantov, ki, redno igrajo videoigre in nekje 44-45% deklet in tu se izenačuje. In seveda se srečujemo tudi že z dekleti, ki so tudi zasvojeni z igranjem videoiger. Druga stvar je pa, da ko je prišlo predvsem v tistem obdobju covida, ko se je povečala raba zaslonov, se je začelo kombinirati igranje videoiger in z kombinacijo komunikacije znotraj videoiger, tako da so ljudje v bistvu imeli občutek, zabavam se preko videoigre in še družim se preko teh možnosti komunikacije znotraj iger, tako da v bistvu gre kar za eno kombinacijo videoigre plus, če rečemo temu, neka komunikacijska orodja, socialna omrežja. Katere so pa tiste igre, ki jih ljudi oziroma mladoletnike najbolj posrkajo? Običajno tiste, ki so bolj popularne. Tiste, ki v ozadju
so, bom rekel, dobro stoječa podjetja, ki znajo imajo dobro promocijo, dober marketing, dobro prodajo in pa ki znajo v vse te njihove igre vstavljati, mi temu rečemo dopaminske pasti. Se pravi, to so stvari, ki nas vedno znova vlečejo, vabijo, da bi poskusili, bodisi, če 10-krat nismo uspešni, igra naj bi bila tako narejena, da bomo še 11-tič. In igra je običajno tako narejena, da 11-tič uspemo, zato da nas obdržijo. In tu je v ozadju ogromno takih, mi temu rečemo, kar triki pasti, ki pravzaprav vedno znova vabijo, potem so neke oblike, dobivamo obvestila, posebna ponudba, če v roku 3 dni začneš igrati in dosežeš določeno stopnjo, določene dosežke, si nagrajen s tem in tako naprej. Tako da tega je ogromno. In te stvari so pravzaprav najbolj tvegane za mlajšo populacijo, ki pravzaprav se tega ne zaveda in nima pogledov. Kako pa se je recimo zasvojenost z videoigrami primerljiva z recimo zasvojenostjo z socialnimi omrežji, z drugimi igrami na srečo, kaj ste menili tudi kriptovalute? Je tega več, je to enako, je katera druga odstopa? Večinsko so še vedno videoigre, zelo blizu so potem socialna omrežja, ostalo pa je mogoče malo manj, je pa tudi z tem, se pravi, nekimi navideznimi poslovnimi priložnostmi v teh kriptosvetovih se tudi to povečalo, ampak za razliko od videoiger socialnih omrežij ne v taki meri. Kdaj potem odvisniki priznajo, da so odvisni? Kdaj se zatečejo po pomoč? Kdaj je ta meja? Zdaj pri mladoletnikih običajno so starši prvi, ki vzpostavijo stik in kar nekaj časa traja, da pač človek preko pogovorov tukaj pri nas dobi uvid sploh v lastno težavo. Potem pa, kar se tiče pa polnoletnih, pa zelo pogosto sami začnejo doživljati, kar resne kakšne težave v duševnem zdravju, občutke nezadovoljstva, frustracije, ker že nekako vidijo, da vedno prelagajo, študij, kakšna opravila za službo povezana, za gibanje dajo na stran, premalo spijo. Tisti polnoletni pa dostikrat kar sami malo prepoznajo, ampak običajno, ko so težave že kar precej resne, pa bi bilo mogoče smiselno priti že prej. Zdaj, pri mladoletnikih so pa običajno starši tisti, ki prepoznajo, vzpostavijo prvi stik in potem mi skušamo tukaj malo zadeve na razumljiv, mlajšim način predstaviti, tako da dobijo neko vid, potem pa, ko so neki premiki, na boljše, se tudi boljše počutje začutijo, tudi mladi vidijo spremembe, je lažje boljše živeti in potem nekako dobijo še več motivacije in potem nekako steče. Kdaj vi osebno opredelite nekoga, da je zasvojen? Je to število ur, je to sprememba počutja oziroma vedenja? Kdaj rečete recimo staršem, da niso zasvojeni? Tudi je situacija, ko recimo pride kakšna družina, ne poznajo področja, ne vedo, koliko je priporočeno, glede na starost, dnevni čas rabe zaslonov za zabavo. Tako da tudi to dostikrat rečemo, v redu je, samo tako naprej. Imamo tudi en poseben program, vsi naši programi so svetovani, so brezplačni, kjer pravzaprav družinam ponujamo pred nakupom nekih zaslonov, da pridejo tukaj in mi pomagamo skleniti družinske dogovore uporabe, da bi preprečili razvoj zasvojenosti. Drugače pa imamo mi pravzaprav kriterije in če je določeno število kriterijev, pravzaprav se tem kriterijem v nekem časovnem obdobju, kakšnega leta, zadosti, potem lahko govorimo o zasvojenosti. Kot sem pa rekel, gre pa predvsem tu za kriterije, koliko nekdo zmore opravljati neke manj prijetne opravila, neke odgovornosti, neke naloge, dolžnosti, ali je to šola, delo, zaposlitev, skrb za družino ali pa skrb pri mlajših za kakšno gospodinjska opravila, koliko se gibajo dnevno, kako spijo, kakšen imajo spalni ritem, potem ali imajo kakšne prostočasne aktivnosti, ki jih izvajajo lahko brez zaslonov, potem koliko pravzaprav zmorejo vzdrževati neke, če govorimo za mlajše, neke spoštljive odnose s starši, koliko pravzaprav
kršenja pravil uporabe zaslonov, laganje, prikrivanje, goljufanje. Tako da to so ti kriteriji, in zdaj, če nekje 5 od teh se v nekem časovnem obdobju 5 istih ponavlja, potem lahko govorimo o zasvojenosti, drugače pa govorimo o prekomerni rabi. To je pa na nek način neko stanje, ko za silo še zmoremo na teh področjih, ki sem jih omenil, nekako še peljamo, ampak nas vedno bolj vleče v te svetove, da bi vedno več časa temu namenjali, kar pa logično pomeni vedno manj časa za vse te stvari, ki so mogoče manj prijetne. Kaj pa vi svetujete recimo staršem, kako morajo ukrepati? So to omejitve, kazni? Kaj vse jim svetujete? Da pridejo takoj na zdravljenje? Kako je s tem? Ja, kot sem že omenil, ta preventivni program, se pravi pomoč družini pri oblikovanju nekih družinskih pravil, več, ko bi bilo tega, manj bi bilo potem prekomerne rabe zasvojenosti. Zdaj, to je bil kar zelo obiskan tudi naš program. Je pa žal, se starši na nas obračajo, ko je že zelo kritično, imajo upanje, saj to je samo mogoče neka stvar nekega obdobja, ki se bo sama od sebe uredila. Ne govorimo o zasvojenostih. Uradno, klasificiranih boleznih na področju duševnega zdravja. In starši, jaz mislim, da prvič preventivno informirati se, kaj pravzaprav lahko, v kaj lahko pripelje, kakšne so posledice, kakšna pravila, potem mogoče sploh, ko pride mladostnik v neko obdobje najstništva, pubertete, ko se razvojno spreminjajo, je treba pri starših jim malo pomagati, da začnejo na drug način komunicirati z njimi. V puberteti zdaj je treba več pogovora z mladostniki, pa starši ne znajo. Predvsem pa zavedanja, da, ker govorimo o zasvojenosti, so starši pri mladoletnih po zakonu dolžni skrbeti za zdravje svojih otrok in spremljati njihov način življenja, nadzirati, da si ne škodujejo. Tako da tu mi, zelo veliko delamo tudi starši. Se pravi, vsak mladoletnik, ki je vključen v program, je pogoj, da se vključijo tudi starši, ravno zato, da podpiramo starše, brez njih ne gre. Ki bodo doma potem te dogovore, pravila, uravnotežene rabe tudi spremljali, nadzirali in pa seveda tudi sankcionirali. Brez tega žal ne gre. Kakšno vlogo imajo šole? Se dovolj pogovarjajo učitelji, ravnatelji, tudi športni, šolski psihologi? Zdaj bom glede na naše izkušnje, ko veliko sodelujemo, jaz mislim, da ja. In bolj imam občutek, da so na določenih področjih bile še določene nejasnosti, te pravne, formalne, kakšne pravzaprav, kaj lahko šole na tem področju storijo, kar je povezano recimo z odvzemom uporabe pametnega telefona v šoli, v osnovni šoli, srednji šoli. Tako tu so se vsaj za osnovno šolo stvari malo postavile, so malo bolj jasne, je malo manj zmede, tudi vedno več učiteljev je informiranih, ozaveščenih o tej problematiki, vedno več jih ve, na katere druge organizacije se obrniti oziroma staršem svetovati, da se vključijo. Enako tudi ostale, se pravi, organizacije na področju socialnega varstva, zdravstva. In jaz mislim, da vedno več je tega in da gre v pravo smer. Ampak ne smemo pozabiti, ključni in najbolj odgovorni so starši. Vedno tega bremena ne moramo prelagati po mojem mnenju na šolo. Ker veste, učenec je lahko vsako leto prisoten na 2-3 tovrstnih pogovornih preventivnih delavnicah, sliši, dobi informacije, veste, potem pride popoldan domov in ga prijatelji že kontaktirajo prek kakšnega socialnega omrežja. Mi te že čakamo, pridi na video igro, gremo skupaj igrati. In če ne bo tam starša, ki bo malo preveril, koliko si pa danes že bil, danes pa ne boš več, ker si prekoračil že ta priporočen čas, otrok ne zmore sam nadzor. Določen možganski center, ki skrbi za sam nadzor, se nekaj po 20. letu šele dokončno razvija in ne moramo pričakovati od mlajših otrok, da bodo sami zmogli se pred tako privlačnimi, zabavnimi vsebinami, ki jih čisto vsi prijatelji izvajajo, se ustaviti, pa regulirati, pa prekiniti. Kako poteka svetovanje, zdravljenje pri vas? Je vselej uspešno? Ni vselej uspešno. Glede na neke
naše interne ocene smo kar tako 80% uspešni. Je pa zelo težko zdaj govoriti o nekih točnih podatkih, ker včasih izgubimo stik s kakšnimi, ki so vključeni v svetovalni proces, pa nimamo informacij zdaj, ali je prišlo do spremembe boljše. To je en vidik, drugače pa ena naša prednost je pravzaprav, da zelo dobro poznamo področje, sploh videoiger, in vemo, kaj je v ozadju, in razumemo, ne samo mlajše, tudi odraslo populacijo, kakšne pasti so nastavljeni in da je v bistvu zelo hitro se lahko te pasti ujamemo. In gre sam proces, svetovalni proces, je odvisno od koliko je kompleksna situacija. Imamo krajše programe, imamo daljše programe, vedno pa gremo delati na tem, da krepimo, se pravi, varovalne dejavnike, to so ta področja, kot smo govorili, spanje, gibanje, druženje z vrstniki, potem kakšni hobiji brez naprav, da na prvo mesto postavimo neke odgovornosti do šole, družine, do nekih svojih stvari. In pa seveda potem postopno slediti nekim dogovorom, bodi si zmanjševanje časa ali pa v nekaterih primerih tudi za popoln odzem naprav, odvisno od situacije. In pa spremljati dogovore s pomočjo staršev, če gre za mladoletnike. In potem postopno se kdaj zgodi, da potem že steče dobro, pa se malo zaplete, pa se poveča čas uporabe. Ampak to se mi zdi, da je kar en normalen del procesa tega. Se pravi, kako priti do cilja, ki pa je uravnotežena raba. Tudi videoiger. Ker brez tega v življenju v sodobnem svetu ne moramo si privoščiti. Lahko izpostavite mogoče kakšno srečno zgodbo, kakšen srečen zaključek, ki so vam potem hvaležni, recimo otroci, starši? Se spomnim, eno dekle je prišlo, bom rekel, po prvem letu tega šolanja nadaljavo, srednja šolka, je bila zasvojena zelo, situacija je bila kar kompleksna, živela je v malo bolj odročnem kraju, ni nekih povezav, javnih prevozov, da bi imela možnost vse več hoditi družiti v živo. In je dejansko šola nadaljavo, potem pa druženje nadaljavo, potem je spoznala še videoigro določeno, znotraj katere so se družili. In je to preraslo do to, da je dekle popolnoma, ko je prišlo do trenutka, ko je bilo potrebno se vrniti v šolo, je začela odklanjati. In to je seveda pripeljalo do veliko konfliktov znotraj družine. Dinamika se je zelo spremenila, in je bilo treba na začetku kar nekaj časa, nekaj razgovorov, zato da je nekako dekle prepoznalo v meni sogovornika, da je videla, da nisem jaz zdaj na strani staršev v boju proti njej. In potem, s časoma je tudi starši malo spremenili način komunikacije, tudi oni so na drug način začeli razumeti, kaj je v ozadju teh stvari. Dostikrat je težava pri starših, zasvojenost pomeni stigmo, in tega pa v naši družini ne moramo imeti, zanikajo tudi starši. In potem je dejansko zelo krasno se izpletlo, to bilo dekle je bilo v drugem letniku, oziroma prvem letniku, in sem dobil zdajle elektronsko sporočilo staršev, da je uspešno med boljšimi zaključila srednjo šolo in da se je uspelo vpisati naprej na točno željeno fakulteto in da so zelo veseli in zadovoljni. In da pravzaprav je tisto obdobje tistih 2 let tako bolj oddaljen spomin, na račun katerega se znajo že nasmejati vsi skupaj. Zdaj s to digitalno dobo, tehnologijo, igricami, je bojazen, da bo tega vse več. Kakšen imate nasvet, mogoče vi mladim staršem, zakaj bi nekomu svetovali, da poišče pomoč, če pride do tega? Jaz mislim, da naloga staršev je, da od rojstva dalje pravzaprav omogočajo otrokom izkušnje, kako priti do tega dobrega počutja preko aktivnosti, kjer niso potrebni zasloni. Da imajo izkušnjo, da je možno drugače. To. Starosti primerno otroku dati na uporabo kakršnekoli zaslone. Tudi televizija sodi med te zaslone, v katerih pri nas govorimo. Potem veliko se pogovarjati z otroki, predstaviti nevarnosti tveganja, kar pomeni, da starši se morajo na nek način izobraziti, informirati o nevarnostih. Predvsem
z pojavom umetne inteligence in vseh teh možnih tako imenovanih prevar, ki se lahko, se pravi, obdelave fotografij, lažnih fotografij, izdelava lažnih videoposnetkov, glasov in teh stvari, da so otroci seznanjeni. To je ena stvar, druga stvar je predvsem bdeti kot starš nad časom, rutinsko, dnevno, vedno, dokler otrok ne ponotrani preko ponavljanja tega, ko otrok ugotovi, da pač starši bodo pri tem dosledno vztrajali in da ni druge poti. Zdaj otroci pa se pravim, da tudi sami mogoče nekako malo več pozornosti namenijo nekim hobijem, ki jih lahko pač opravljajo in ni potrebnih zaslonov, in spodbujati ustvarjalno rabo zaslonov. Veste, mi imamo v tem trenutku, pa že od nekdaj, ogromno odličnih programov, aplikacij, ki so zabavni, ampak imajo tudi vmes, bom rekel, eno zelo noto učenja, ustvarjanja, razvoja na tem IT področju. Tako da to absolutno pa do določene starosti brez spremljanja nadzora staršev. To je bilo za danes vse. Hvala lepa za pozornost. Se vidimo prihodnjič.